V Paradi plesa, edini oddaji o plesu na slovenskih televizijah, bodo prevladovale ženske plesne ustvarjalke. Eva Stramšek prihaja iz orientalskega sveta, a ne more zatajiti korenin sodobnega plesa. Katja Kolarič in Neža Blažič pa sta študentki Akademije za ples, kjer se učita vseh plesnih zvrsti, njun cilj pa je postati profesionalna plesavka. Na koncu oddaje vas bo umetniški direktor in direktor Ljubljana festivala povabil na letošnjo 65. edicijo poletnega festivala. Parada plesa. Vsak drugi torek zvečer, ker je dan s plesom odličen dan.